Kopine letos niso podelili, so se pa pohvale Breza razveselili učenci in učitelji osnovne šole Stari trg ob Kolpi, ki že več let uspešno razvijajo različne ekološke dejavnosti. Moram povedati, glede na to, da smo majhna, a izredno aktivna eko družina, namreč štejemo 34 učencev zaposleni in pa trenutno 16 otrok vrtca, da v bistvu delujemo povezano. Ker so že 9 let ekošola, je postala ekologija sestavni del njihovega vsakdana. Skrbno ločujejo odpadke, zbirajo star papir in zamaške, skrbijo za urejenost šole in urejajo šolski vrt. Vsak učenec ima na njem svojo gredico. Glede na to, da je to vaški živelj, pa seveda učence, učitelji navajamo, da morajo poprijeti za vsako vaško delo. Je pa res, da učitelji smo jim pri tem vzor, da z njimi delamo na vrtu. Ob slehernem za šolo pomembnem dogodku na šolski zelenici zasadijo drevo. Tokrat ob podelitvi pohvale Breza pa so pri šoli zasadili trtina miznega grozdja, ki jo je njihov ravnatelj prinesel iz Črnomljem pobratene občine Negotino v Makedoniji. Zagotovo jo bodo skrbno negovali, kljub negotovosti povezani z vladnimi varčevalnimi ukrepi. Upajo, da ne bodo njihove šole spremenili v podružnično, saj je, kljub temu, da jo bo jeseni obiskovalo le 31 učencev, zelo pomembna za demografsko ogroženo območje Poljanske doline.